In vendar, gospod, kako lepo in koristno je to urejeno. Človek je lahko navdušen in zdvojen, sentimentalen in ciničen, vesel in žalosten, vse po vrsti, brez prehoda in brez povoda, pa mu nihče ne more očitati hinavstva. Govoril sem sinoči, da gospod, še sinoči sem govoril in v mehkobi čustev so se mi solzile oči, da smo stopili s krepkim korakom v prednjo vrsto kulturnih narodov, da so minili časi naše sramote, ko smo sklonili glavo, če nam je kdo pljunil v obraz. Pokaži, kaj si ustvaril, nato zahtevaj svoje pravice. Dokaži, da je tvoje polje rodovitno in vredno semena. In zdaj, obrodilo je naše polje, pridite in poglejte, kako se ziblje v soncu zlato naše klasje. Tako sem govoril in, gospod, ali mi morate očitati, da sem lagal? Ne, ne, gospod svetnik, blagorodje, sem vzkliknil navdušen in stisnil bi mu bil roko, če bi ne bilo nedostojno. On svetnik in jaz poet. No, glejte, lagal se nisem, pa vendar ni bila resnica, kar sem govoril. Vsaj zdajle, v tem trenutku, ko sva sama, ne čutim v srcu te resnice. O, gospod, če ni zlagana tista navdušenost, je pa vsaj pregrešna. Le popolnoma barbarski človek, brez srca in brez sočutja, bi se mogel navduševati ob napredku naše umetnosti. In jaz sem človek mehak in usmiljen. Naš narod napreduje, ali kako drago plačuje sproti svoj napredek. Naša umetnost gre svojo ponosno pot proti soncu, da se tako izrazim, ampak ta pot je pokrita s trupli. V samotni ulici je bilo in gospod svetnik je izvlekel iz sukne robec in se je obrisal orošeni nanosnik. Tudi meni so se zasolzile oči. Gospod svetnik pa je bil krepak značaj in govoril je dalje s hladnim, že čisto mirnim glasom. Ovladala me je bila sentimentalnost, oprostite mi, zgodi se redko kdaj. Po pravici rečeno, čemu pa se ukvarjajo ti ljudje, umetniki in poetje, stvarmi, ki jih ne rabi živa duša? Kdo jim je bil zapovedal, da naj pojo, da naj klešejo kamen, mažejo platno? Narod? Briga se narod zanje. Slavec poje in tudi kos, ali ta dva ne zahtevata, da bi ju narod redil. Velikokrat sem že premišljeval, kako prijetno bi bilo, če bi umetniki ne bili ljudje, temveč nekaki stroji, ki bi jih ne bilo treba namazati, ne popravljati in ki bi proizvajali neprestano nam na veselje. Tako bi človek ne imel težke vesti. Strmel sem in ves prestrašen sem bil. Da, gospod, to je domača resnica in ono, kar sem prej govoril, je bila javna. Kakor bi se izrazil nemški prirodoznanec, Feld und Wiesen Wahrheit. Naš narod je obožen, umetnost je zanj luksus, ki si ga ne more privoščiti. Kar storite, kar še nameravate, pomislite z mirom zraven, da je naš narod obožen. Bog vidi, kakšna predrznost me je bila obšla in vprašal sem pohlevno. Gospod svetnik, blagorodje, kaj ni to tudi javna resnica? Ne, je odgovoril na kratko. To je domača in javna resnica, eden tistih redkih slučajev, ko se človek ob najboljši volji ne more lagati. Ubožen je naš narod. In zdaj pomislite na tisto veliko število mladih, idealnih ljudi, ki ponujajo svojemu narodu svojega uma in srca sadove, darove, ki jih narod ne mara, ker so predragi zanj. Ali se vam ne smilijo ti mladi ljudje, umirajoči z grenkobo v srcu? Ali se vam ne smili narod sam, ki leži na njegovem siromaštvu še prokletstvo nehvaležnosti? O, tragika! Tresel se mu je glas, meni pa je bilo, da bi zaplakal. O, tragika! Berač sprejemlje dar od berača. Ne, bratec, se brani. Kaj se mučiš, da bi mi napravil to veselje? Škoduješ si grozno, meni pa ne pomagaš čisto nič. Res, prav nič nisem potreben tega veselja. Napravi mi rajši par novih škornov, plačam ti jih pošteno in oba dva bodova zadovoljna. Tako se brani ubožni narod. Umetnik pa ne posluša nič, tudi poet ne,
in seje rože, kjer bi bilo bolj potrebno zelje. Žal je človeku, ko gleda tako nespametno početje, žal mu je teh blagih ljudi. Delovanje za narod, za kulturo njegovo, za povzdigo tako rekoč njegovega duševnega nivoja, lepe reči, ob slovesnih večerih. Kar se mene tiče, spoštujem bolj tisto delovanje za narod, ki koristi obenem tudi človeku samemu. Takih pametnih delavcev, gospod, je mnogo. Že je bila noč, hladna, žalostna. Kakor za gostnim zagrenjalom so gorele svetilke ob ulici. Kaj bi nastopili malo k meni? Sam sem zdajle pred večerjo in dolg čas bi mi bilo posebno, če bi se spominjal na tiste samotne breze v izložbi. Tam prezeba umetnost, obožni narod hodi mimo, ne vzre se na nedosegljivi dar. Stopil sem z njim. Vodil me je v sobo, ki se mi je zdela bogato opremljena. Pojed doma na cesti, nisem sedel še nikoli na tako mehkem naslanjaču. Sedel sem prav na rob in sem pokril kolena s klobukom. Moje oči pa so se ozirale spoštljivo po sobi, ozirale so se in so se čudile. Tam na steni, tam na drugi, bogati okviri. V okvirih, da, v okvirih. Gospod svetnik se je nasmehnil narahlo, prav narahlo, nasmešek se je širil polagoma, že so strepetali brki. Zakaj ste povesili oči, gospod? Ej, zakaj ste povesili oči? Nisem jih povzdignil, jecal sem. Kako lepe bi bile tiste breze v tem bogatem okvirju, gospod svetnik, blagorodje. Kako bi jim bilo gorko? Zdaj so se smejale tudi njegove oči. Ne, ne, gospod, naš narod je obožen. In nenadoma se je zasmejal na glas, tresla se mu je lepa brada in snel si je na nosnik, da bi mu ne padel na mizo. Naš narod je obožen, gospod, ne prepirajte se z resnico. Kaj naj bi dal tiste bogate okvire, ko je naš narod obožen, presiromašen, da bi podaril kos kruha umetnosti? Ali naj bijem obraz resnici in naj kupim tiste samotne breze? Kako bi me pogledali ljudje? Kako bi me pogledal narod? Ne, gospod, ne morem. Usojeno mi je, da kupujem tiskane podobe po kroni. Zakaj naš narod je obožen? In kje bi ostala potem tista lepa, poetična tragika? Vesel je bil gospod svetnik in se je smejal, da so mu po licih tekle solze. Nato je vstal in me je potrkal po rami. Tudi vi, gospod, tudi vi boste še nekoč, kujon. Jaz pa sem šel po meglenih vlažnih ulicah in kakor sem šel, oči uprte v tla, poln tihih, težkih misli, so me vodili koraki naravnost do svetle izložbe, do samojočih brez. Nikogar ni bilo več mimo. Na steklu so se nabirale kaplje in so potrkavale v dolgih curkih navzdol. Kakor za meglo sem videl breze, kakor veliki daljavi, tam so samevale in mraz jim je bilo. Vstrepetal sem in sem se ozrl, kakor da je stal nekdo za mano, šepetal ob moji rami. Tudi ti boš nekoč kujon. Res, saj si še mlad, sem pomislil in sem šel po svoji pusti poti.